Živja, sem Vesna in prebrala ti bom zgodbo Odisejeva popotovanja. Tretje jutro, ko je jutranjica začela razčesavati zlate lase novega dne, je Odisej vzel meč in kopje in se napotil v notranjščino otoka. Odkril je stezo in kmalu zagledal sivkast dim, ki se je sukljal nad drevesnimi kronami. Odločil se je, da se vrne k svojim. Med povratkom je s kopjem ubil krepkega jelena in ga odnesel lačnim mornarjem, ki so ga čakali pri ladji. Najedli so se pečenega mesa. Zdaj, ko so se spočili in najedli, so jim se spet povrnile moči. Odločili so se, da bodo raziskali, odkot se dviguje dim. Previdno so se razdelili v dve skupini. Prvo bo vodil Odisej, drugo pa njegov krmar Evriloh. Potem so žrebali, katera skupina se bo prva podala v notranjščino otoka. Žreb je padel na Evriloha in njegove mornarje. Nič kaj navdušeno so se krmar in njegovi odpravili v gost. Pred očmi so jim bile grozote, ki so jih doživeli pri lajstrigonih in kiklopih. Zato so napredovali le počasi in previdno. Na gozdni jasi so zagledali prelepo zidano hišo. Okoli nje so se podili volkovi in levi, vendar niso bili prav nič divji. Dobrikali so se mornarjem, kot se psi dobrikajo gospodarju, ko se vrne domov. Iz hiše je zvenela sladka pesem. Pela je čarovnica Kirka, ki je tu živela. Sama je grkom odprla vrata svoje domačije in jih smehljaje se povabila noter. Grki se niso mogli opreti ljubeznivemu povabilu in so stopili za Kirko. Le krmar Evriloh ni zaupal neznani ženski in je raje ostal zunaj pred hišo. Kirka je povedla mornarje v prelepo dvorano, jih posadila v udobne naslanjače in jim pripravila okusno jed iz medu, sira, moke in močnega vina. V hrano je prilila čarovni zvarek. Grki so slastjo pojedli, kar jim je Kirka ponudila. Tedaj pa so jim kožo porasle ščetine, glave so se jim potegnile v prašičje rilce, zakrulili so in začeli hoditi po štirih. Čarovnica jih je s palico pognala iz dvorane v svinjake in jim v korita nasula želoda in žira. Evriloh je zaman čakal na tovariše, zato se je odpravil nazaj k ladji in povedal Odiseju, kar je videl in doživel. Odplujmo, dokler je še čas, je Evriloh svetoval Odiseju. Bog vedi, kakšne nevarnosti nas še čakajo tukaj. Ne moremo kar oditi in zapustiti svojih tovarišev, je odvrnil Odisej. Evriloh mu je natančno opisal pot do Kirkinega doma, potem je Odisej vzel orožje in se odpravil iskat izgubljene mornarje. Na poti je srečal postavnega mladeniča in v njem spoznal boga Hermesa. Hermes mu je segel v roko in ga nagovoril. Kam hitiš, Odisej? Mar misliš, da boš lahko brez božje pomoči rešil svoje tovariše, ki jih je Kirka začarala v prašiče? Čakaj, pomagal ti bom. Hermes se je sklonil in iz zemlje izruval rastlino z belim cvetom in črno korenino. Ta rastlina, je rekel, se imenuje moli in z njo si kos vsem čarovnijam. Vzemi jo. Ko se te bo Kirka dotaknila s čarobno palico, izvleci meč in se vrzi na njo, kot da jo hočeš ubiti. Tako boš iz nje izsilil prisego, da ti ne bo škodovala. Nič hudega ti ne bo več grozilo in spet se boš srečal s svojimi tovariši. Po teh besedah je izginil. Odisej pa je zamišljen šel naprej proti čarovničinemu domu. Kirka ga je pozdravila že pri vratih. Vljudno ga je povabila naprej in mu smehljaje se ponudila čarovni napoj. Kar ni mogla dočakati, da bo izpraznil zlato čašo. Kakor hitro je Odisej izpil, ga je udarila s palico in zaklicala. Steci v svinjak k svojim prijateljem. A Kirkine čarovnije niso imele moči nad Odisejem. Varovala ga je rastlina moli.
Junak je potegnil meč in se pognal proti čarovnici, kot da jo hoče prebosti. Osupla in prestrašena Kirka je padla na tla in objela Odisejeva kolena. Gorje, je kričala, mar si ti Odisej, ki mi ga je napovedala prerokba? Če si Odisej, spravi meč in bodiva prijatelja. Prisezi, je rekel Odisej in znova dvignil meč. Prisezi, da mi ne boš škodovala. Kirka mu je prisegla. Šele teda je Odisej spravil meč in sprejel njeno gostoljubje. Nimfine služabnice so začele pripravljati gostijo. Prva je razprostrla čez naslanjače škrlatna pregrinjala in jih poravnala. Druga je v srebrnem vrču mešala sladko medeno vino z vodo, tretja je pripravljala kopel za Odisejo. Ko se je Odisej okopal in se ogrnil v oblačila, ki mu jih je podarila Kirka, je sedel za mizo obloženo z jedili. Vendar se ni ničesar dotaknil, ampak samo žalostno zrl pred se. Zakaj ne ješ, ga je vprašala Kirka, mar si vajen slastnejših jedi, kot so te na moji mizi? Kako najem in se veselim, ko moji tovariši stradajo, je odvrnil Odisej. Reši jih čarovnije, pa boš tudi mene rešila žalosti. Kirka ni odklonila Odisejeve prošnje. Šla je na dvorišče, odprla svinjake in spustila prašiče. Vsakega posebej je natrla s čarovnim sokom. Ščetine so odpadle z njih, telesa so se jim zravnala in namesto prašičev so stali okoli Kirke postavni grki. Pohiteli so k Odiseju in se mu ginjeni zahvaljevali za rešitev. Kirka pa je rekla Odiseju, naj povabi k njim še druge mornarje. Mornarji so zvlekli barko na suho in vsi so se zbrali pri Kirki. Čarovnice in nimfe so skrbele za njih udobje in sklede in vrči so se nenehno polnili skozi vse leto. Čas je med gostijami in zabavami naglo mineval. Čez leto dni je Odisej poprosil Kirko, naj njega in njegove junake pusti oditi. Ne bom te zadrževala pri sebi proti tvoji volji, je rekla čarovnica, pa še nekaj ti povem. Če se hočeš ogniti dolgemu tavanju na poti proti domu, pojdi v podzemlje. Tam povprašaj za nasvet senco slepega vice Terezija. Odisej se je zgrozil ob misli na novo nevarno popotovanje. Kirka je to opazila in ga je hitro potolažila. Nič ne skrbi, Odisej, samo jambor dvigni in napni jadra. Veter te bo sam prignal do tja. Ko boš preplul ocean, boš zagledal nizko obrežje z gajem vrb in vitkih črnih topolov. To je gaj boginje Persefone in v njem je vhod v podzemlje. Sam, brez spremstva, pojdi na ta samotni kraj. Izkoplji jamo in žrtvuj mrtvim črnega ovna in črno ovco. Von žrtvene krvi bo privabil sence mrtvih, hotele se bodo napiti. Ti pa se z mečem postavi prednje in jim ne dovoli, da bi se približale, dokler ne izveš Terezijeve prerokbe. Videc ti bo svetoval, kako se vrni domov. Kirka je iz svoje črede izbrala črno ovco in črnega ovna in ju podarila Odiseju, potem pa se je poslovila od njega in njegovih mornarjev. Zavel je ugoden veter in ladja je kot ptica zletela čez valove. Kmalu so zagledali nizko morsko obrežje s črnimi topoli in vrbami. Odisej je ubogal na svet čarovnice Kirke in se sam izkrcal na žalostni morski breg, kjer je izkopal jamo. Komaj je odmolil in je kri žrtvovanih živali stekla v jamo, že so se iz podzemlja pojavile duše umrlih. Mladeniči in starci, žene in otroci, možje, pobiti v vojnah, vsi so zdihovaje stopali iz kraljestva senc, se drenjali in gnetli okoli žrtvenika. Odisej je izvlekel meč in branil omedlevajočim sencam, da bi se napile krvi žrtvovanih živali. Med dušami umrlih je zagledal tudi senco svoje matere. Ko
ko je odšel na vojno, je bila še živa. Pri pogledu na njo je grenko zajokal, vendar tudi njej ni dovolil, da bi si ovlažila ustnice. Slednjič se je približala senca vidca Terezija in rekla Odiseju, naj spravi meč v nožnico. Videc se je odžejal in spregovoril. Strašno si razjezil boga Pozejdona, Odisej, ker si oslepil njegovega sina Polifema. Zato ti ne dovoli, da bi se hitro vrnil domov. Pa vendar ste lahko kmalu doma, če boste ubogali moje nasvete. Kmalu boste pristali na otoku Trinakiji. Na zelenih otoških pašnikih se pasejo črede rejenih ovac in krav. To so črede Helija, boga sonca. Ne dotikajte se njegovih živali, pa naj se zgodi karkoli. Le tako boste kmalu zagledali obale Itake. Če boste katero ubili, prerokujem tvoji ladji in tvojim tovarišem smrtno pogubo. Ti pa se boš sam in na tuji ladji vrnil v domovino. In tudi tam te ne bo čakalo nič dobrega. Svojo palačo boš našel polno ošabnih snubcev, ki se potegujejo za roko tvoje žene Penelope. Ko se boš vrnil, jih boš kaznoval. Zato žrtvuj Bogu Pozejdonu in doživel boš mirno starost. Odisej se je vicu zahvalil za prerokbo, potem pa ga je vprašal. Tam vidim senco svoje umrle matere, molči in me ne pogleda. Kaj naj storim, da bom lahko govoril z njo? Terezijas mu je svetoval. Vsak, ki mu boš dovolil, da pije kri žrtvene živali, bo govoril s teboj in ti povedal resnico. Nato se je obrnil in počasi odšel v kraljestvo senc. Odisej je dovolil materi, da se je napila, na kar je mati prepoznala sina in spregovorila. Kako si prišel sem, kaj otrok moj? Mar ves čas, odkar je padla Troja, blodiš po svetu? Se še nisi vrnil na rodno Itako k ženi in sinu? Odisej je povedal materi o svoji žalostni usodi in je vprašal, kaj se godi doma. Mati je rekla: Tvoja zvesta žena Penelopa te še zmeraj čaka in joka za teboj. Tvoj sin Telemah mirno gospodari na posestvu svojih prednikov. Tvoj stari oče hrepeni, da bi te še enkrat videl, preden umre. Odšel je na deželo. Ne mara več mesta, ampak živi s svojimi hlapci in kmetuje. Meni pa je skrajšalo življenje hrepenenje po tebi in velika žalost, ker se nisi vrnil. Ob teh besedah je Odisej zdrgetal od bridkosti. Stegnil je roke, a materina senca se je že razblinila kot megla v vetriču. Žrtveni krvi je stopila senca kralja Agamemnona. Napil se je in prepoznal Odiseja. Jokaje je pripovedoval Odiseju, kako zločinsko ga je umorila žena Klitajmestra, ko se je vrnil domov izpred Troje. Svaril je Odiseja, naj bo previden in naj se skrivaj vrne na Itako. Lahko, da si v domovini kdo želi njegove pogube. Pred Odisejem so se vrstile sence mrtvih vojščakov izpred Troje. Ahil je spoznal v Odiseju svojega pogumnega bojnega tovariša. Odisej pa je hvalil in tolažil Ahila, da je tudi v podzemlju veliki poveljnik mrtvih. Ahil pa je lepotrto rekel: Raje bi bil na zemlji orač in bi služil v tujini pri revnih ljudeh, kot da v podzemlju poveljuje mrličem. Spraševal je Odiseja po svojem sinu, kako se je odrezal pred Trojo, in bil ves srečen, ko je slišal, da se je sin junaško bojeval. Ajant je šel molče mimo Odiseja. Še mrtev je bil jezen nanj za voljo prepira za Ahilovo bojno opremo. V dolgi procesiji so sence umrlih prihajale k Odisejevemu žrtveniku. Truma trnajočih duš je navdala Odiseja s tako grozo, da se je obrnil in pobegnil k svojim na ladjo. Veslači so se uprli v vesla in ladja se je pognala iz negostoljubne dežele smrti na odprto morje. To je bila zgodba zate. Hvala, ker si, in naj ti bo dobro.